Poroka je družbeni obred, s katerim dva človeka postaneta zakonca in uradno stopita na pot skupnega življenja. Zlata poroka pa je poimenovanje za visok okrogli jubilej, 50 let poroke. Najmanjša dovoljena starost za sklenitev zakonske zveze v Sloveniji je 18 let. Zato Polde in Jožefa, tudi če sta se vzela zelo mlada, ob svoji zlati poroki ne moreta biti mlajša od približno 70 let.